prihodnost ziharja v tem, ampak je pa od tebe odvisno, koliko si pripravljen vložiti v to, pa koliko si se pripravljen posvetiti. Šola me v bistvu vedla v recimo informatiko, mi dala neko podlago, je pa bilo od mene odvisno, da sem gradil na tej podlagi in si zgradil v bistvu svoje znanje z nje. Pravi, vsak dan je nekaj novega, nekaj drugega in to mi je glih najbolj zanimivo. Nikdar ne veš, kaj se lahko kdo zmisli za naslednje leto. Jaz najrajše delam sam, ker se umirim, sem za sebe, me nišče ne moti, ampak se zavedam tega, da brez komunikacije in teamworkinga v bistvu ne gre. Rabiš tiste v bistvu troubleshooting, ti pač mišljenje za reševanje problemov, da v bistvu ti najdeš tisto napako in jo odstraniš, kje bi lahko bil problem. Če se ne boš učil in boš ostal na neki točki, bo tehnologija odšla naprej in ti boš zaostal za njo in preprosto ne boš več bil dovolj dober v informatiki. Uživam v tem in se vidim v tem.